ob stari graščini v središču Mengša. Martin Veselko obdeluje svoj eksperimentalni vrt. Zakaj mu rečete eksperimentalni? Ja, zato, ker sem se lotil vrtnarjenja, nisem imel pojma, kaj počnem. Tukaj je bilo enih kontradiktornih informacij, da v bistvu nisem vedel, kako naj se lotim tega. Pa sem začel z eksperimenti, ki sem za njih slišal. Blizu mi je bila permakultura, tako po mojih vrednotah in tako naprej. Probavil sem vse mogoče, vsaka greda je bila mičkan drugač postavljena. Ena stvar, ki sem ugotovil, brez zastirke ne gre. Zastirka, ki je pregroba, je smotena za upravljati. In zdaj v bistvu najbolj prakticiram to metodo brez prekopavanja z zastiranjem s kompostom. Zato pa rabim ogromne količine komposta, ne, če ga pa predelujem sam. Zemlja na Martinovem vrtu je kljub socialni degradaciji območja polna življenja. Zdaj so na njej solate, brokoli, čebula. Poleti je za zastiranje uporabljal kar same posevke. Paradižniki so senčili špinačo in solato, ti pa sta varovali prst pred izsušitvijo. Tako znanje, ki ga je pridobil kot permakulturni načrtovalec in učitelj, preizkuša v praksi. Pridelkov skoraj ne zaliva, raje zastira s kompostom. Omenili ste že, da potrebujete veliko komposta, kar nekaj imate pripravljenega, ja. In kateri je recimo kakšen? Tale kompost, ki sem ga dobil od Snage, mi ni bil všeč, je bil tak pretemen, smrdel je, preveč zbit. In tudi zdaj, ko probam, recimo, je tak trd, ne? To pomeni, na gredi se tudi zbije, ne? Ga je treba tudi pol rhlati. Tole je listovka, tam imam kup listja, ki se predeluje sproti in potem, ko razpade, ga samo presejem in dobim takole fino kompostno zemljo, v bistvu. No, vse kakšni koščki so še vidni, ampak to je že v bistvu primerno za zastirko. Ni pa tok recimo bogato z različnimi hranili, ne. To so hlodi pa taki smrekove veje pa take stvari, ki so bile v bistvu odpaden les, ki sem ga zakopal v hugel kultur, ki mi pač sem imel premalo zemlje in vsega ni deloval. Sem ga pa vendal, pa presjal zemljo in potem sem ga pustil gnit, potem sem pa še to presjal in to je zdaj rezultat. Gnil les, ki se v bistvu samo predelil s pomočjo deževnikov in mikroorganizmov v zemlji. Uh-huh. Tale kompost je v bistvu tak, ki bi mogel biti. Je pa tak fin predelan, že deževniki so ga predelali. Noter je večinoma iz listja, ima pa zraven še pokošeno travo, pa kuri gnoj, pa malo odpadkov iz organko kante, pa tako kakšne malenkosti še zraven, ampak to je v bistvu osnova. Kakšen gabec mogoče, kopriva, pa tako da malo bolj zakuha. To je rezultat vročega kompostiranja. Ne? Recimo temule, ki je iz listja, se vidi, da so koščki noter, tudi listi so še noter, ne? Uh-huh. Ker je več kot en let star in tale je razpadil zdaj skoraj en let, uh-huh. Oziroma več kot en let je razpadil, tale je bil pa narejen v že primerni fazi za uporabo je bil po enih 20 dneh, recimo. Posle ga pa pustil še starec, zato da je še malo glivno življenje naredilo svoje. Presejano predelano maso, ki jo ustvari z vročim kompostiranjem, uporabi za vzgajanje sadik in presajanje. Zelo zanimiv pripomoček, neznan, recimo poznamo lopate, grablje, kako si lahko s tem pomagate na vrtu? Jaz v bistvu več ali manj samo to uporabljam. To je, temu se reče, ploskorezna motika. Prvo je bilo to, da se nisem hotel več sklanjati, ker me hrbet boli oziroma sem imel poškodbe po padcu s snowboardom in je na vrtu pač vedno veliko sklanjanja. Rabil sem neko orodje, ki je dovolj dolgo, da se ne bom rabil sklanjati. Ne? Vedno mi prav pride, uh-huh. Tako da jaz v bistvu se samo s tem sprehajam čez vrt. In zdaj greva do listavke, da jo malo prekopljeva, tako. Preden pripraviva kompost. Ja, listavka je samo listje, ampak tole je, ni sveže, to je staro že kakšen let pa pol. In zdaj se vidi, kjer deli so bili dobro zaliti, pa kjer niso bili, ker tam, kjer je bilo dobro zaliti, je razpadel. Se pravi, tisto, kar je razpadel, potem presejem, klede čez tole sito, ostank pa skompostiram. Ali je vse listje primerno za listavko? Načeloma ja, če počakamo dovolj časa, sicer pa odsvetujejo kostan pa oreh. Uh-huh. Zaradi nekih določenih snovi, ki preprečujejo klitje. Uh-huh. In vi potem to presejete in kaj dobimo tam? Na drugi strani imamo pa, to je listovka. To je končan, presejan kompost v resnici. Lahko ga že tazgo porabimo, kot je, lahko ga pa zmešamo še s kakšnimi dodatki, pa gnojili pa tako naprej. Vse, če ga dodamo recimo na vrt tazga, kot je, lahko še vedno zalivamo recimo z gabezom ali pa s kakšnimi skoprivami pa z drugimi rastlinskimi pripravki, ki ga potem še malo obogati. Listavko zaliva z različnimi pripravki in naravnimi gnojili, ter tako hitreje pridela bogatejši kompost. Z njim je manj zalivanja, vrt se lažje pleve. Če listje ne razpade dovolj, ga uporabi za zastiranje grmovnic.
In če si doma recimo pripravljamo kompost, da ne gremo res po vseh teh pravilih, kaj pa bi vendarle morali upoštevati? Da ne sme biti suh, da ga je fajn obračati, da je fajn imeti primerno razmerje ogljikovih pa dušikovih materialov. Jaz priporočam vroče kompostiranje načeloma, ker je hitrej, pa bolj učinkovito se znebi semen in raznih škodljivih mikroorganizmov in tako naprej. Vroče kompostiranje je pa več dušičnega materiala, zato da se dvigne temperatura, da zadeva noter zakuha, potem pa, ko je temperatura dovolj visoka, obračamo. In to se ponavadi dogaja vsake dva dni, da obrnemo, ne? Zato da izenačujemo temperaturo notranjosti pa zunanjosti. To je v bistvu zadnja faza vročega kompostiranja. To je zdaj po enih 18, 24, 30 dneh, recimo tam nekje, ne vem točno, koliko je bilo, je razpadel v neprepoznavni materiali in potem sem dodal klele gor deževnike. Zdaj upam, da bojo deževniki tole predelali. Hkrati sem jih zaščitil, da ne bojo zmrznil, pa še predelali bojo tale kompost do konca. Spomlad bom pa to sem opresjal, pa po vrtu raztresil. Kakšne so izkušnje potem, ko uporabite na vašem vrtu toliko komposta, takšne res predelane organske mase? Ja, meni je super. Lažje je za rahlet, za plet, manj moram zalivati, lepše se voda upije, pa fajn je zadelati, tako, lušten material je tak, prijeten za v roko. Pa tudi veste, kaj je v njem, ne? Pa še to pa predvsem, ne? In zaradi tega, ker vedno vem, kaj je v njem, lahko vas čas izpopolnjujem svoj postopek.